usklajevanje in se seznanili z zakonsko podlago. Od tega trenutka je vaša dolžnost, da dočite te stvari. Ja, doživimo, pa. Ej, ja, hvala. Maš mi ti? A bi ti gumi? Ej, hvala. To pa je stara, a? Danes sem poslušal vremensko napoved. Pa je enako hladno dato leto. Zdiratori pa mrzli. A bi ti mi zotrpiš? Ja, sreda, da so. Ej, gospod. Ja, je to, da se je ta sopa. Da, gospod. Mogoče nam hoče na vinda, da ne ga počamo. Ja, ker se mi ga drkale, panje, vse na dela, a? Spravo, gospodine, da se res ne da dobiti kakšne druge sope. Ja, tako je z ogrevanjem, ker je zima, če ne veste. Poprostite, gospod. Oh, a dovoljte. A lahko eno 12 posteljno sobo z ogrevanjem. To je edina soba, ki je na voljo. Ma dobro, celi kutka, se ne bomo dobro. Pardon, kje je tukaj vinci? Tam na okotu, gospod. Nam bojo vsaj možgani hitro zelo, ne? Če kakoli potrebujete, sem za vrati, samo podate. Glasovali bomo z glasovanjem ističi. Dobra ideja! Ja. Mogoče ga izvorimo tako za poslanca. Kaj mislite v procesu? To se mi zanimivo. A ja, jaz sem skoraj sem spal. A vi ste prvi centrologni. Pa res, jaz sem že posledal pogovor. In povem vam, da me je zmeri impresionira, kako lahko ti pravniki govorijo in govorijo tudi, kada je primer, jaz sem to nekaj. A ste že kdaj slišali dok čvekanje o ničem? Mislim, da je to njihova dužnost. No, sveda se. Linjam, vsak se zasluž, pošten proces. Čeprav se mi včasih zdi, da bi jo veliko boljš odnesel, če bi te mulce zatrl še preden na diokšno štalo. Prehranil bi si veliko časa in denarja. Dobro, kaj če bi začel? Ja, dajmo, najprej smo vsi še druge opravljali. No, mi smo še da malo pomagamo, eden je še ne zatrl nič. Se bomo malo... sveda? Ja, lahko. Te obnove, a? Zmer se zameče. Kako mislite o primeru? Mislim, da je kar zanimivo, tako. Ni bilo dolg čas, a? A? Dovač smo srečni, da smo dobili mora, ne? Prvkaš na ropa, z golom. Uživ dolg čas, a? Prek leta z dolga časa. Ja tebi si moži 3 dni. Pa ti z nožem. Ti sem presrečuje, da rastri v sile v jame začne zvanje. Ja, itak. A ste prekljeni? Ja, tile viroze so grozne. Ves nos imamo mi. No, tista nam dela. Kaj pa radijatori? Ja, mrzki smo, mrzme. Ja, predlagam, da napišemo pismo županu, a? Ej, kaj se ti poželjamo, mene trese. Ja, tudi. Ej, Tomaš, še nisem uspel pogledati novic. Ej, kaj novega? Pojma nijo, mene sam borzo zanimo, veste. A, ja, res se delate, borzo. Ja, jaz sem borzni posrednik. Jaz pa vodem kurjersko službo, plis in grom, in veš, je žena smisla. Deset let imam zaposlenih, začel sem vas zbudati. No, gospodče, predsedujoče, kaj če bi začel? Gospod je v redu. Pošarka, tek maj zvan se če. Ja, in ga gaj na ulica. PAN! Upravšite! Kršim še če? A vi ste brz za šaf. Kaj pa mislite o težilcev? Rica? Pardon? Je tako, a veš, ki je dobro nabavi dejstvo, veza. Moš biti prav pametan, ne vidi ko. Mislite, da je strokovno upravljeno svoj pot? Či si razpocen, da je vrženko to stvaralo. A daj bo roke. Kaj če bi sedli? Gospod Primisi, porotnik številka 8. Ja, prosim. Se upravičujem. Se je kar težko predstavljati, ne? Pat, ubija očeta, kar tako. Pjuu! Vse so v televizu. Če bi analiziral okoliščine. Na kakšne okoliščine, to so taki ljudje. Od roka pustijo, da podivljajo. Mogoče pa bi to hočil. Kaj pa vi ne pregodili? Ja, ne! Ne. Ale, pozračujemo. Se upravičujem. A, gospodje... Prostata! Gospodje, nimamo nobenih posebnih trvi. Če hočemo najprej razpravljati in potem glasovati, to je način. Ali pa glasujemo zdaj takoj, da vidimo, pri čem smo? Ne, ponavad se najprej glasuje. Točno to glasujemo, pa vemo, da. Hoče ja, vas je odvisno. Ne pozabimo pa, da gre za umor. Če izglasujemo, da je kriv, gre obtoženi v smrt. Hvala, mislim, da to vsi no, da ima. Ja, sojmo, no. A gre to proti glasovanju. Eno, ne, da nema počeli to leče. V vsakem primeru mora biti rezultat 12%.
Ja to mislim. Zakrivali so nikoli. Ja, tega pokrežam. No, ajde. Kdo je zakriv, naj bi mi rako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 zakriv. Zanikriv. Ajde. Tako to je, 11 proti 1 zakriv. Zdaj vidimo pri čem. Prokleta kurba zbira se na nami. Očitno bomo razpravljali. A ne me jebat! Pa dobro, a res mislite, da je nedolžno? Ne vem. Sedeli ste v dvorani, slišali ste isto, kot mi, ta moški je nevaren. Moški. 18 let je ste. A nehajte, no, vi v ceno obrazu mu pišite. Osobno ne bomo obrazu. Zaklov je lastnega očeta 10 cm globok v prsni kot. O tem sem pripričan od prvega dne. To pa ni. Mislim, da je to res eno od tistih kristalno jasnih stvari. Na 100 načinov so to dokazali. A naj vam jih našteje? Ne? Pa kaj bi bolj radi? Ne vem. Počem samo razgovor. Pa dobro, pa kaj se nam tukaj z dostar pogovarja? Glede, 11 ljudi se strinja, da je kriv. Nobeno ni treba razmišljati razen vam. A vas vem nekaj vprašati. A vi verjamete nekove zgodbi? Ne vem, vam verjamo, ne. Mogoče ne. Kaj, zakaj se pol glasov ni kriv? Kaj zna se on je bilo zakriv? Meni pa ni lahko dvigno z roke, posta človeka v smrt, ne da bi o tem mestu govoril. A ja, meni pa je. A ja, zato, kad sem hiter dvigno roko. Glede, prepričan sem, da je fant kriv, in tu mi razlagate, da 100 let on spremenil svoje mnenje. Nobeno če spremenja vaše mnenje. Gre samo zato, da tukaj odločamo o življenju enega človeka. E, ne moramo odločiti po 5 minutah. Kaj pa, če se zmotimo? Kaj pa, če se zmotimo? Kaj pa, če se nam tale strop podrene glavo? Glede, vse je na podrebu. Ne, zakaj pa to pomembno, kako hitro končamo? Vsi smo prepričani, da je kriv, in končamo v 5 minutah, pa kaj? Eto, tiga. Vzemo se eno uro. Se koži, da se ne začne pred osmo, ni tako. Ok, ne ti bo. No, pa bom drugi ni. Vi. Jaz ne bi nič. Pripravljen sem žrtvovati eno uro. Ja, krasno, krasno. Tak je, sem pa včeraj slišal en dober vic. Ide v ordinacijo. Mi smo zato tukaj, da bomo poslušali vice. Pa mi pa vi povejte, zakva smo tukaj. Ne vem. Mogoče čisto brez vezi. Ampak pogledajte, tega fanta so vse življenje trpinče. Rojen je bil pred mestu med priseljenci, mama morala tudi postati 9 let. Leta v polju se vtišče in tega oče, lepo da zaradi goljofije. To bo ni dobra popotnica za življenje. Mislim samo, da drugujemo nekaj besed, kaj vse. Ne vam nekaj povedo. Nač v bistvu. Imel je pošten proces. A vi veste, kako ta proces stane? Vesel ne bo, da ga je sploh imel. Tukaj smo sami odrasli in ne bi zdaj govor, ne buljco verjamemo ali ne. Vsi vi rokašni so. Poznam jih od Marjina. Pravi lažnivci so. Rečem vam, živi prevaranti, samo to vam povem. Vi ste en ignorant. Tako prosim. Ko eno celo skupno ste se proglasili za lažnivce. Pa kaj se gre tale Alzheimer? A vi mislite, da imate monopol na krstico? Pa kaj bi radi, naredam primer za vrhovno sodišče, kaj? Mislim, da bi morali temu človeku razložiti nekaj stvari. V redu je, danes ni ne dela ne ravno pritke. Ona bo je pa lepo vas prosim. Kaj pa vi pravzaprav počnete, mladi moj? Ena od stvari, ki jih delam za agencijo. Reklama za kosmiče. Zajtrk z idejo. Pa sem se jaz spomnil, ja. Ja, zelo duhovito. Prosim lepo, imamo nalogo, ki jo moramo opraviti. Idemo se premakniti, te bomo celo večnost tukaj. No? Jaz imam idejo. Da? Mislim, vse sam na glas razmišljam, ampak meni se zdi, da smo mi tle, da tega gospoda prepričamo, da imamo mi prav, ampak ne. A jeste, če bi si vsako vzel eno minutko ali pa dve? Dobra ideja. Ker pa ima? Ja, pa gremo po vrsti, po številka. Daj, karkoli, sam da se nekam premakniti. Ja, pomeni, vi ste na vrsti. No, počkajte, jaz mislim, da je kriv. Po vsem povedano, to je jasno. Kako še reči, kriv je nekdo, kaj je videl. Niso dokazali nasprotnega. Nikomu ne treba dokazovati nasprotnega. Vreme dokazovanja leži na toživstvo, tako piše v ustavi. Saj ste se šlisali za to, kaj ne? Slišal sem, ja, ja. Počkajte, kriv je... V redu! Pa poglejmo dejstva.
Številka ena. Starec, ki živi v drugem nadstropju, prav pod sobo, kjer se je zgodil umor, je 10 minut čez polnoč v stanovanju nad sabo zaslišal hrup. Izjavil je, da je bilo slišati kot prepir. Potem je slišal, kako je fant zavpil, ubil te bom. Trenutek zatem je slišal nekoga past. Stekel je k vratom stanovanja in videl fanta, kako je tekel dol po stopnicah, ven iz bloka. Na grk je poklical policijo in očeta so znašel z nožem v prsi. Ja, in bliški uglednik je določen čas smrti, pogrob pa muči. Ja, fant je kriv. Sej se mi smil, ampak za to, kar je naredil, bo plačal. Točno to, tako se govori. Ja, izvolite. Zdaj, meni je popolno jasno, da fantova zgodba ne drži vode. A rekel je, da je bil v kinu, v času umora. Eno uro zatem se pa ni mogo spomniti, niti kaj vedel, niti kdo je bil. Točno, a to ste slišali, a? Noben ga ni videl, ko je šel v kinu in neko se je z njega vračil. Ja. Hej, kaj pa ženska z druge strani ceste, a? Če njeno priča enač ne dokazuje, kaj potem lahko dokazuje? Bibi, ona je tista, ki je dejansko videla umor. Pejmo povrst. Samo moment. Imamo žensko. Vse življenje pozna fanta. Imamo žensko, ki leži v postelji, ne more spati, ki pogleda skozi okno in na drugo stran ceste vidi, kako pas zarine nož v očeta. Natančno 10 čez polnoč. Vse so njeno. Njegovo okno je natančeno sproti njenega na drugi strani proge in ona trdi, da ga je videla med dejanjem. Skozi okno mimo vozečega vlaka. Točno tako. Na vlaku ni bilo nikoga in oči na vlaku niso bile priznane. In na sodišču so dokazali, da lahko vidi skozi vlak, če ni razsvetljen. Ne vas nekaj vprašam. Izvolite. Fanto ne verjamete. Kako pa ne verjamete ženski? Pa ni ona tukaj ena izmed tistih? Pa te, pa je djako, mi prej! Mislite se, no! Pa kaj ne so jebavate? Prejedno je so, no pa zakaj mu pa pustite, da vas provocira, no? Pomirimo se, kdo je da vas ti. No kaj pa vi mislite? No nekaj preskočite. No imate prvično do tega, kaj pa naslednji gospod? Ne vem, pripričan sem bil že od vsega začetka. No, spraševal sem se o motivu. To je zelo važno. Če ni motiva, potem tudi ni primerov. In pričanje tistih ljudi z druge strani so priča, jer se tisti je dobro prepričljivo. A niso nekaj omenjati prepira med sinom in očetom okrog 7 večer? No, lahko da se motim. 8 je bilo, ne 7. Res je, 8 je bilo. 8, ja. Slišali so prepir, ne pa očem sta se prepirala. Potem so slišali, kako je oče fanta dvakrat udaril in ko je fant besno učal iz hiše. Kaj ti pokazuje? Ne se dokazuje, samo bil splošne slike je. Jaz se ti se rekel, da kaj dokazujem. Rekli ste, da potrjuje motiv za umor. To živec je rekel isto. Naj pa se ne zdi ravno močan motiv. Fantik je v življenju že toliko krat pasal, da je nasilje del njegovega vsak dan. In če je dvakrat dobil pogari, ne vem, če bi za to res moril. Mogoče ste bili pa prav ti dve klofuti kapa čez roko. Vsak ima svojo mrejo. Naše ime? Ne, se poredal. Kaj pa nas vidi, gospod? Porotnik številka 7. Ja, sliča. Ne vem, zdaj bo še povedati. Pole roke spravljamo za ne vem kdaj. Mislim, fant je vreden svoje denarje, ne? Se ste videli fantovo, kako tekel. Pro 10 je bil na sodišču za mladoletnike. Vrgo je kamen učitelj. Pro 14 je bil v prozvornem zavodu. Krado je avto. Arateran za dropa. Dvakrat arateran pri hotu za bosne vrstnika z nožem. Proces preden s tem le nožem, ne? Moram reči. In super dečko. Oče ga je lepo pripipo od njegovega 5. leta naprej. S prstmi. Zdaj jaz bi ga tudi tačka mulica. A bi lahko bilo to pretepanje potem motiv za umor? Ne vem. Je pa definitivno motiv za stavno jezo. A kakšno jezo neki? Taki so te mulci pesni, so vražni, nad se jih ne prime. In kako govorijo s tabo? Ker sem bil jaz tok star katon, sem svojega očeta vikal. Ja? Vikal? Pa mi povejte, a danes kdo vika svojega očeta? Očito tako očetom ni več pomembno. Imate otroke? Dva. A jaz smo menjega. 20 let je star, vse smo naredili zanega in kaj se je zgodil? Te jih je imel 9, je pobegnil iz predepa, videl sem ga na lastne oči, strah je bilo, da bi se naraj do zemljo potresil. Pa sem mu rekel, to je naravnost, te se bom naredil iz tebe, pa če ti vse pusti polomil. 16 sva se stekla v daju, me je obraz verke, ki ste povrti. Zdaj ga že 5 let nisem videl.
Vsi bomo pa
bil noče moran, da je šel ob 8 zvečer in slišal, da te tukaj oče več kot to. No. Ni rekel knofnil, rekel je maknil. Bril, ko ga je parkrat udaril, a dve, šel je naravnost v najbližji kiosk in kupo enega teh posrečnih. Nošno zmer. Okay. A tri, to ni navadno nož, manj si pa poseben način z oblikovanjem čar. A štiri, prodajalec ki mu je prodal nož, je rekel, da je ta edini nož te vrste, ki ga je kar tako rekel. A pet, fanto koli tri četrta, devet, da leti na tri prijatelje. Zdaj, a sem tukaj vse prav povedal? Ja, ste. Da me duš, da je, ja. Z njimi se pogovarja in jih zapustil okoli tri četrta, deset. V času pogovora si ogledujejo tale nož, ne? A šest, vsak od teh prijatelj je na sodišču prepoznal nož. In, a sedem, fant pride domov okoli deset. To je to, ne? Zdaj, v tej točki se pa fantova zgodba rado razlikuje od policista. Kaj pravi? Pravi, da je bil doma nekje do 12, potem je šel pa v kino. In ko se je vrnil okoli treh po noči, je najbolj očeta mrtvega in kar naenkrat je bil aretiran. In zdaj, kaj nas zanima, ne? Nas zanima predvsem, kaj se pa med tem časom z nožem zgodi? Kaj bo s tem nožem? Pravi, da mu je pa nož padel ravno med pol 12, 3 ure zjutraj in to skozi lukno v žep, ki je padel. Ja, in ga ni več videl. Puf! Bezgin. Oj, kaj? Gospodje, to je pravljica. Mislim, da je ogromno jasno, da fant ni bil v kinu. Noben ga ni videl, ko je šel v kinu. Noben v kinu se ne spomne, da bi bil tam. Niti na slovo filmov se ni mogel spomniti. Zares se je zgodil naslednji. Fant je bil doma. Se še enkrat sprl z očetom, ga zavodil. Do smrti z nožem in 10 minut čez polnoč šel iz hiše. Celo prste vtise je obrisal. Vsi, absolutno vsi povezani s tem primerom, so prepoznali tale nož na sodišču. A zdaj mi boste pa vi poskušal dopovedati, da je fantu v resnici padel nož s luknico v žepu, da je nekdo šel mimo, ta nož pobral, šel naravno s fantu domov in on zabodil očeta. Kako? Mal za hec, ne? Ne, jaz samo pravim, da je možno, da je fantu padel nož s luknjo v žepu in da je možno, da je nekdo drug s podobnim nožem zakal njegovega očeta. Možno je. Pogledaj si ta nož. Nikoli v življenju še nisem videl tazga. Prodajalec, ki mu je prodal ta nož, je rekel, ponavljam, da je ta edini nož te vrste, ki ga je kadarkoli imel. Ja? In tri ure in pol preden se je znašel v njegovem prsnem košu. No,
Se mu ga je hotel vrat, sam se ni mogu kaj da ga ne bi sprobal. Zdaj, da imam poljusko oružje, če ga je hotel sprobat na svojem očetu, kazal svojim prijateljem, ti mu je predstavljanje. A daj mi je hiten, ofant je na dol in vi to veste. Pa dobro. Pa kaj bi radim dosegati? Če hoče bi trmastin spravl poroto od bom, izvolite, povedi sodnikom. Fanto bodo še enkrat sodili in spoznam bo se krivga. No, kaj bomo gled do jutra, ali kaj? To je samo ena noč, pa tako lahko umre. O, Madonna, pa dobra, ima kdo karte za to? Ej, Marte, kaj te naročimo pico? Ja, pico na pico vse. Ej, dobra, naročuje to. Ja, pa kaj pričakujete v mene? O, pa vas prosim, predsjeti, recite kaj. Kakšno zvezo ma tole zmožem? Nekdo je videl, kako je pan zabodel očeta. Opravo že s tem mesem vodi domov. Ja, tudi nas. Ja, mi imamo še eno glasovanje. Predlagam, da vas naj stajno glasuje. Jaz sem vam vzdržal. Če vsi glasujete za krivo, ne bom komplicirao ne samo s odločitev sodnikov in je stvar zaključena. Če pa bo kdo izmed vas glasoval za njih, potem ostanemo in pridemo za devi do dna. No, končno ena pamet. Sliši se pev. No, ne, dobro, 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 ne, Pa smo iz vesela.
saj veste, kako je to. Nisem pa hotel biti žaljiv ali kaj podobnega. A bodite, dobro. A ste trgovski potnik? Arhitekt. A ste slišali za tehnike neurolingvističnega programiranja? Ne. Sem kar dobro če je se. Imam razne prijemi. Sam jim srpiti, povem jim vidi, naredim nekaj prekvršati, presredenje. Vplivam na njihovo vedenje. Lani sem zaslužil 27.000, marmelado. Mi še bo kaj? Kama te povedi tega? Ja razumem, kaj pošte v meni. Vem te kriv, kolega, pa evo dan, predem bomo me super gažel. Vse en, ki vprijete, ki vprijete tukaj ali pa tehnem. Te bom zadržil. Lepa zbirka modelo, ha? En se bil isto, ko si ustali. Ha, ti si, te glas, težek tip, ki nam je razdavil svojim cinom. Je verti, kakav familija. Ja. Sto vsotni tu. Sicer me ne briga, veste. Kaj pa vi mislite? Ne vem. Ne poznam vas, ampak stav grem, da se vište še nikoli tako zmogli. Ne pa se zamislim, da ste bili otvoreni. Vi se navajam, da si kaj zamišljal. Jaz sam delam. Zamišljaj si moj šef. Imam pa eno zamisel. Zamislila si, da nas vse kome pripričate, da je to nedolžen. V resnici je pa on bil očeta. No, dobro, gospodi, očetno. Zdaj, da bomo tukaj do večerje. No, da ima se zbrat, to hoče začeti. Jaz sem imam še čemisle. Pardon, nisem hodil priti. Ne, še ste. Dobro, hod se reč, no, mogoče je to manj. Fant je imel motiv za umor. Vse veste, pretepanje bo vse to. Torej, če on ni bil solilce, kdo potem je bil, kdo bi še imel ta motiv? Mislim, vse ni dobeden tok mlad, da bi šel nekam in na koga ubil, brez razloga. No, razen, če je nor. Ali to? Ko se jaz poznam na tvoj nas, da odgotovimo, je fant nedolno kriv. Motivi ostalih samo pristojnosti policije. Ja, v redu, ampak ne moramo si pa tudi izbiti iz glave edinega motiva, ki ga poznamo, ne? In še moramo si pomagati, da se ne bi strašovalo tem, kdo drug bi lahko ubil očeta, ne? Tak je logičen redosled stvari. Gledajte, ta gospod je poslalo eno popolnoma razumno vprašanje. No. Nekdo je ubil očeta. Če ni bil, van. Kdo je bil? Ne vem. No. Očetem ni bil ravno zvedni državljan. Bil je takrat, ko hodil v uliške lokale in Evropijan se je zavedal deteta. Mogoče se mu je bilo dobro maščevat. Aj tako je nakladen, ja pa res še ne. Vsi vemo, da je bil oče pa rano, kaj ima to zdaj veze s tem? Mogoče se mu odgovoriti na vprašanje. No kaj, če bi mi poskusil odgovoriti na tole? Starec, ki živi v drugem nadstropju, je slišal vata v hit, ubil te bom hip za tem, je slišal pa strelo na tla in pol je videl fata, kako je bežal po stopnicah dol ven iz bloka. Pa kaj vam lahko se to pove? Pa ne pozabit na žensko na drugi strani ceste. Gledala je direkt skozi okno in videla tipa, kako zakolje očeta. Pa to za vas dost. Meni! Dobro, tukaj bi sneni govoril. Ženska je videla umor, videla ga je skozi okna vlaka, ki se je mim vozil, ne? Vlak je bil še iz vagonov, ona je videla umor skozi sam za vagonov. Kako je bilo? Prepeljeno, verjetno. Ja, in tako. Je bilo obrupno? Ja, pa
Pa še kako, ampak v našem poklicu vse znači. Nekako sem želel stanovanje tega v prvi, v drugem nadstropju. Če sem imel odprto okno, pa je nimal lažil vrak, nisem mogel slišati svojih lastnih misli, tako hrupno je bilo. V redu, v redu, ne slišiš svojih lastnih misli, no dobro, kam mi je. Samo trenutek. Ozanimo tvoje pričevanje in združenje. Torej, strinjali smo se, da bi vrak 10 sekund, da bi je nimal bilo še točke, je tako? Torej, stari je pričal, da je slišal mulca upit, ubil te bom, ki pade strupa. Ženska je pričala, da je videla umor skozi zadnja dva vagona vraka. Kaj pomeni, da je vrak v trenutku umora vozi umilo. Je res? Seveda. Če to drži, potem stari ni mogel slišati ni čistar drugega, kako samo vlak. A to je idiotsko, seveda je lahko slišal. Jaz mislim to. Govorite o par sekundah, nobene more biti tok natančen. Jaz pa mislim, da mora biti pričani, ker nikoga lahko stane življenje zelo natančen. Zdi se mi, da ni mogel slišati. Pa mogoče mi zdi slišal, ki sem drugil. Pa še star je, starejši, slabo slišal. Pa ljudje, o čem skok govorite? No. Stvar ima svoja težo. Pa to je noro, pa zakaj bi na dolg, kaj bi pa dolgo s tem? Mogoče malo pozornosti. A zdaj pa ste pa spet vi pamet sodima. Zakaj pa govorite, ne znate? Ne se me dotikat. Lahko bi bili malo bolj spoštljivi, gospod. Zakaj mislite, da je starec lagal? Pred zdaj časa sem ga opazoval. Zelo počasi je bil vzal na prostor za priče. No, moj prekel sem se bolj to prikrival, ker ga je bilo sram. Ker je za tihega, strašnega, nepomembnega, ki ni nikoli požel nobenega priznanja, ki ni nikoli vzoril reflektorjev. Nihče ga ni vprašal za mnenje vseh 75 let. To je žalostna zgodba. Sam je bilo to pričanje zelo pomembno. Težko bi moglo potoliti spet v armini. A dajte no, a hočete reči, da je lagal samo zato, da bi vršil središče pozornosti? Se ne bi zares rekli, sam najboljš verjame, da je slišal tiste besede in prepoznal manj obraz. Ampak kole puta se zgodbe pa res še niso slišal? Kako se lahko kaj tako zmislite? A bo boče pogovorite o vse? Ne bi želili, prosim. Gospodje, no, primer temelji na logičnem razvoju dejstva. Temu se dejstva drži. Ja, gledajte, dejstva so lahko tako obarvana, kot hočejo osebe, ki jih predstavljajo. Ker bi to bo bolje proti kašlju. Ja. Jaz še zmer ne razumem, kako bo lahko da tipa za nedolžnega. Mislim, da mi je uspel dokazati, da stari ni mogel slišati fanta v bitku, ubil te bo. Ampak več niste dokazali! Recimo, da ga je zares slišal. Ubil te bom! Je fraza, ki je vsak od naših zares bom uporabil. Pa to še ne meni, da to zares mori uporabil. A dajte no, pa kam mi skočite zdaj tak herat, a? Fant je kričal, ubil te bom in to iz polnih pljuč. Ne bi govoril, da ni mislil resno. Vsak, ki to izreče na tak način, mislim za res. Ni nujno. Pred tedni sem se skregal s Titom v banki, ki sedi v poleg mene. Da ubil mi je name, da sem idiot. Fant je rekel, da ga bo ubil in da tudi je ubil. A jaz mislim, da bi se to drno na vas zdravstvo, da bi ga slišal, da cela so se veska. Ne verjamo, prebrihta mi je zelo. Prebrihta, da vada maraba je. Še jezik nas na dobro. Reče se jezika. Rad bi menjal svoj glas za nekaj. Kaj? Jezik, jezik, ste prepričani? Ja. Pa da sem čas glasovanje 9:3 za 3. Povejte, s čim to temeljujete? Glejte, dali kolega, ko ste sploh ne žele neke probe. Mogu bi pisati detektivske romane, še obogatel bi ste. Jaz bi. Ampak vrnilo se kdaj so. Glejte, vsi so rekli, da je fant skrbil svojega zastavka. Odvetnik še od samega začetka vedel, da je fant nima šans. Njegov lastni odvetnik. To je bil odvetnik po službeni dolžnosti. Ja, in kaj to pomeni? To pomeni, da mogoče ne mera nikot. Da te še ni čista ne prinese, ker denar je neslab. Če bi zares hotel podati dobro obrambo, bi mogel zares verjeti v primer. Ampak kot ste sami malo prej dejali, očitno ni. Kdo pa bi? Razen bogača bi že prišel dol na zemlji. Ne, lahko, nadaljujemo, koliko je ura. Se upravičujem, ja. Ampak jaz imam tukaj še nekaj zabeležiti. Pa ne, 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 pa to. Nekaj bih prosim razpovedal. A, lahko, no, gledajte, pazljivo sem poslušal
I zdi se mi da ima ta mož nekaj dobrih tez. Kot je pokazal proces, fant zgleda kriv. Če globje... A globje pogledamo, ne mi ga sveta, bo vas prosim. Nekaj ti rad vprašam. Denimo, da je fant zagrešil zločin. Zabodel je očeta in zbežal. To je bilo 10 minut čez 12. Zdaj pa, kako ga je policija ujela? Fant se je vrnil domov ob 3 in nekaj in dva detektiva sta ga prijela spodaj v leži. Sprašujem se, če je fant res ubil očeta, zakaj je potem čez 3 ure prišel nazaj domov? A se ne bi kol da bo aretiral? Ja, prišel je domov po nož. Ni prav fino puščat noža v brsih človeka, ki sta pravkar zaklil. Ja, sploh neče tvoj sodok. Vete, ostalo je vedno, znajo ljudje, ki bi lahko nož prepoznali. Ne, moral je priti do njega pred policijo. Gledajte, če je vedel, da bi kdo lahko prepoznal nož, ja, zakaj ga je potem pustil tam? Ja, zato, ker je zbežal v paniki, ne? Potem, ko se je pa pomiril, se pa spomnil na... Ja, bil pa je zadosti priseben, da je obrisal prste potise, kje se torej ta njegova panika začne in kje se neha. Dejstvo je, da je prišel po nož, da bi se ga znebil. Ja, čez 3 ure. Ja, čez 3 ure, seveda, kaj pa? Gledajte, se upravičuje, ampak če bi jaz bil ta fan, če bi ubil očeta, ne bi prišel čez 3 ure nazaj domov. Bal bi se, da je tam policija. Pa rečite, no, razvoj ste zakril, kolikor bi vsi. Na čigavi strani ste pa zdaj, ha? Na nobeni strani nisem. Samo sprašujem. Jem stav, da je tih misel, da ga ni noben videl, pa da trupla še niso nalil. Za vse pa se je pričil. Pardon, dragi mož. Ženska z druge strani ceste je pričala, da je trenutek zatem, ko je videla umor, to se pravi, trenutek zatem, ko je peljal mimo vlak, zakričala in šla poklicati policijo. Fant je torej moral slišati ta krik in je torej vedel, da je nekdo nekaj videl. Dve možnosti sta. Ad ena. Mogoče misliš, mogoče sploh krik ni bil glas. In, a dve, če je že slišal krik, ka mogoče enostavno ni povezal svojim dejanjem, ne? Treba se zavedati, gospodje, da se vse to dogaja v soseski, kjer je stalno nekdje rendaj. Tako je, tukaj imate odgovor. Mogoče. Mogoče je fant za ta očeta. Mogoče ni slišal ženske zakričati. Mogoče je nekdo fant. Mogoče se je pomiril in čez 3 ure vrnil nazaj in razkril, da je bogana policija. Mogoče. Mogoče pa tudi ne. Mislim samo, da imamo dovolj razlogov za dvome, bo fant včasov mora sploh tam. Ma v kakšne dvome bi to, a? O čem bi to govorite? A kaj stali ni videl, kako je te krvi sliš, a? Ga je ali ga ni? Povej vam, sprevrača dejstva. In ženska z druge strani cesta, skozi okno je videla, kako je fant zaklal očeta, a? Pravi, da je! Vse so obrnili tako, kot da ni važno, kaj so ljudje rekli. Verjamete, ki so kar hočete vrjeti in ne verjamete, ki se ga kar nočete vrjeti. Pa zakaj mislite, da so ti ljudje prišli na grob za pričanje, a? Pa božje zdravje! Priče lahko živijo z moti. Vse nam ne lahko živijo, če mi to hočete. A nekajmo upitno. Pa božje pa rado, to upite, kar tukaj potrebujemo. Sile, gospodje, so se bolj zapričali. So slišali, niso slišali. Govim vam, tu gre za majhne teštare. Zdravam se eno glasovanje. Ej, zdaj jaz govorim! Predagno je še eno glasovanje. Kaj predobimo s še enim glasovanjem? To pa ne vem, gospod je podal predstav. Pa nisem še bil, ta sva je zapravila ena časa. Mislim, da bo najhitreje, če pogledamo, kdo je za ni kriv. Vsi, ki ste za ni kriv, dvignite ravno. Še zmerom pisto. Pa dobro, tako je lahko prebetano do naslednje sredine. Pardon. Glasujem za ni kriv. Ne, ne, je pa še. Rezultat glasovanja je 8-4 za kriv. Ljudje pa, kaj pa mi je, pa to je noro, no? Pa fant je kriv, zakaj se ne držite dejstvo? Tole postaja zelo slab vic. Povejte, zakaj ste si premislil, a? Poraja se mi utemeljen dvom. Utemeljen dvom? To je sam človek. Tole si pogledajte. Človeka, ki ste ga pravkar proglasili za nedolžnega, so videli, kako je to stvar zanimil v svojega očeta. Poglejte si to, gospod. To ni ta nož. Ste pozabili? Super! Tukaj sedite pa vlečete zgodbe z rokava.
jaz sem mislil, da si vi vse za polk. Ne, si ne, si ne. Gospod predsednik, ja, prosim bi za to stanovanje. Pa dobro, zakaj jim pustimo, da delajo ta protest, tako da delajo zmeno? Gospod predsednik, jaz sem slišal, ja. V redu, zakaj pa zdaj doma? Kako to, da ste vi edini v tej sobi, ki si hoče? Kar naprej ogledati predmet. Tudi jaz hočem to videti. Rad bi videl še, da je človek, ki veče eno nogo za samo generacijo, vidi, da pride od svoje sobe, od svoje postelje, do vhodnih vrat v svoj 15 sekundah. Rekel je v 20. Rekel je v 15. Kako pa ve, koliko je 15 sekund? Tega se ne da natančno presoditi, razen če ne štopaš. Rekel je 15 sekund, zelo je bil prepričan za to. A ja? Smrt človek je videl z tega, večino časa je bil zelo spegan, kako je lahko prepričan o čemer koli. In kaj bi radi dokazal s tem? Zdaj, človek je videl ti pa zmer, da tvoj nekaj ni. Rekel, če podrobnosti to potrjuje. Stari je rekel, da je slišal male struple po tem hitre korake po vzhodni vrat. Potem je slišal, kako so se vrata odprla in hitre korake po stopnice na prostor. Zakril se je, da je šel kako hitro je mogel do vhodnih vrat in da ni mogel trajati več kot 15 sekund. Torej, če je morila začel brezati tako, ja, pa mogoče pa ni. Stari je rekel, da je. A veste kaj, vi bi se mogli odrežiti kongresa za koncepto. Ej, ti ljubite košarke, a ne kako misliti. Prijatelj, jaz mislim, da je tudi lahko vsak pameten. Dobro, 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 kak je. Da! Zdaj me imate zelo tole svoje, kaj nam hočete pogledati in dokazati. Thank you.
se Marije sem že videl v življenju, ampak ta je pa vrhunska. Pridete sem s svojimi svetohlinskimi zgodbicami o ubogih otrocih iz predmestja in krivica. Nam govorite pravice in da smate vse za norca, ampak oprostite, gospodje, pri men to ne užge. Pa zakaj se ne držite dejstvo? Fant je kriv, ne smemo pustiti, da se zmuzne! Se zmuzne? Pa kaj ste bili dol, vse tam rabili? Zakaj pa ne? Pa bi mi dorazil vsi nosi. Z veseli. Je bi res rada fant umre. Utihat? Sadist. Utihat ti! Pusta me! Ubil me bom! Pusta me! Ubil me bom! Ega, vreda, da mislite resno, kaj? Ja, gospodje! Ubijete kot jeska, veš?
malo mlajši. Zdaj pa, staje oruče tukaj. A bi mi malo vode? Ne, hvala lepa. Povejte, zakaj ste si previsno? No, zdelo se mi je pač. Nimate se nekaj ukrepa, nam je to jasno. Ne, to ni res. Veliko je podrobnosti, ki še niso prišle na ta. Na kakšnih podrobnosti, kakšnih, a se vam zmešal možgane? Si. A ni to ena najbolj zajebanih stvari, kar ste jih dozdaj dobili? Ja, pa 6-6. Kaj lahko naredimo? A ne bi mogli tega na nek način prekinjati? Ne. Teh 6 idiotov ne bo spremenili svoj zanje. A ne. Ne. Pet tudi, ga je že spremenili. Ni nobenega razloga, zakaj ne bi se prepričali obratno. Ja, kako? Kako? Z malo logiko. Ma logiko ne, nekaj. Pa te neki te sam poslušte, ga edini tukaj v tej sobi, ki ve, kaj govi. A hočeš da smišati moje mnenje, ja? Mislim, da bomo odstopati. Ne, čakaj. Ja, pravno je zastopati v sodno dvorano in povedati sodniku, da se nismo zadivali v krivi. Pa kaj ne radim, da si razbijem glavo od zaročega idiota. Ne, v sodni dvorani ste zapisegani, morate zdaj kaj povedati. Ja, zakaj? Ne, morate zdaj, zato ker ni časta. Zdaj ste časta človek, zakaj pa ne glasujete, ni kriv. Zato ker nisem nekaj. Popajte pa glasovati, kriv je, ne pa zdaj pa vse. Pa se ne, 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 pa se in poveda sodniku, da se porota ni zedila o krivi. Točno to se strinjam. Povejmo to sodniku in prepustimo fanta v sodno drugim 12. Realno bo sem tiče sprejel na enobočno porota v tako kratkem času. Pustimo. Jaz pa nisem za to. Pa tudi z drugo porota nima šans, ti to veste. Želim mislim, da ni razloga za utemeljen dvom. Opravičujem se, ampak mogoče vam pa ni še čisto jasen pojem utemeljen dvom. Kaj hočete reči? Da ne razumem? Torej ne boste govorili z mano. Pa kaj je temo človeku? Pa povej vam vsi so isti. Pridel tudi želo, da dobi priložnost in še pridel dobro odlikljenem celi pamet. Kakšna aroganca? Pravite, da je aroganca. Zato, ker ni tukaj rojen. Jaz pa mislim, da ste aroganti vi, zato, ker ste vi rojen tukaj. Prosim, prosim, vse je. Sluš, prijatelj, meni tukaj ne bo nobene razlago, kaj razumem in česa ne. Še posebej pa ne on. Ja, za 2 minuti še nekaj bo prepirat. To ostanimo po 3 stvari. Če dovolite, bi še na nekaj opozoril. Vajmo to so hožda in grodesko, da je fan, ki je tudi, da je bo čas pomoral knjigo. Ne mogu našteti ne filmov in nekaj avcov, ki so igrali. Pa da so tukaj in to večkrat pogali. Tako je. Je bil njegov edini alibi, pa ga ni mogel podkrepiti eno samo podrobno. Povečanje policije na sodišče so razreševali v kuhinji, medtem ko je trupa njegovega očeta še vedno ležala v spalnici. Bi se videla posebno podrobnosti pod takšnimi pogoji? Lahko. Pod hudim emocionalnim stresom. Pod hudim emocionalnim stresom, ja. Mislim, da imamo poanto. Hudo poanto, kaj? Res je.
Samo da se ne more spomati nekih brezvestih igralcev, a? Dejstvo je, da je Mult bil v kino, a ne? Ne, ampak dokazuje, da nobeden ne more dokazati, da ni bil, lahko ne bil v kino in zato kaj je gledal. Lahko govorite tog časa, dokler vam jezik ne bo visel do podna. Dejstvo je, da je Mult bil v kino in da je kriv, pa pika. Dobro, že ti se bom bolje kot kaško. Nik ni več, vse ste požarli. Nekaj smo pozabili, tisto s psihijatrom. A ne mi začeti s to psihom, ali kaj že nabijeta možgane. Trije psihijatri so mi je prnevo delavac z automobile in vsi trije so bili noli. Nekaj bi rad preudaril, če nimate nič prav. Ej, za psihijatrovo ne gre nadarno te brnice pamet. Tiho da se! Psihijatr je izjavil, da ima fant močna ubijalska nagnenja. To pomeni, da je sposoben za grešitev moč. Opisal je vse tiste tesne in zaključil, da je fan dejansko tip morilca. Je tako? Točno tako. Še dodal je tisto paranoidno. Mi ne pozabimo. Govorimo o fantu, ki ima zmeru umoru v zavesti. No, v svoji podzavesti. Fan. Ja, v svoji podzavesti, seveda. Čikarli pa! Pardonimo, se upravičujem. Ampak ko govorimo... Oprostite, zakaj ste pa mi kar naenkrat tako bili? Iz istega razloga, zaradi katerega vi niste. Tako sem bil vzgojen. Torej, ko govorimo o takšni stvari, kot je zmožnost ubijanja, moramo pomisliti na to, da je vsakdo izmed nas sposoben moriti. Ja, ampak hvala Bogu, redko kdo od nas to zares stori. Ugrajeno imamo namreč notranjo kontrolo, ki nam to preprečuje. Tako. Kar pa se tiče tistih psihijatričnih testov, ja. Vse, kar nam ti testi lahko pokažejo, je tole. Povejo nam lahko, da lahko določena oseba nekega dne izvrši umor. In to je vse. Ničesar ne dokazuje. Če sem rekel, da je zmožen ubijanja, je možno, da je ubijal, a ne? Sami ste rekli malo prej, da ne date prebite pare za psihijatrovo pričanje. Ej, kolegi, ko je se ne bomo rekel pogovarjal? Ma, koliko je unel? Pet do šest. Prešla bomo kožel, je okurat, a? No, še zmerom tičino pri šest proti šest. Ima kdo kakšen predlog, no? Jo, sicemo sam na večer, a? Očekajmo v sebi, temo se še eno uro. Nekaj dve, tri, kuče se mi. Te v zvezi s tisto rano od noža, ki ga zadana pod potom na vzdor, vse se spomni. Ma ne bi spet začelja s tem, stoli stokrat so šli čez to. Vem, ampak nekaj mi bi bilo dalo. Vrt je visok 155, oče je bil 189. Razlika 14 centimetrov. Bilo nerodna rič je za bolj spet koga od zgore na vzdor v brzen košče mi čuje tebe 14 centimetrov. Dajte mi to. Ne bojte srečni, dokler tega še enkrat ne vidim. Na vredu pokazal vam bom, ne bi kdo ostane. Ajde, malo rog. Ajde, malo rog. Ajde, malo rog. Na tebi boži, no? Dobro, pogledajte, ne bi rad tega še enkrat ponavljal. Manjši sem od vas 13-14 cm, jel? Mogoče malo več. Ja, rajši malo več. Dobre! To kaj vam je? Od tebi nič smišno. No, meni več fasov. Okej? Dobro si pogledajte, to je na vaš pot. Na vzdol in not. Tko bi jaz zabodil od sebe višjega človeka v prsni koš in tko je to bilo. Zdaj, no! Ne, počavite, ne, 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 to. Ne maram te stvari. Ti zdaj videl kolame na predete? Pred našo hišo, v domačem dvorišču. Noži na smetco videl sosedske, kjer sem mnoha raz smešen. Takrat nisem pomenil. Nisem hoče človek pozabil. Ampak tega noža sem uporabil na tak način. To nekaj noč drža, da se boriš iz njega. Če hočeš suditi na vzdolj, prvi se. Ko pa je potem pravilno? Držiš ga pod njega. Vsak je kdaj pravi noš razmih, da sam tako ne bi šli več. Se te prišljamo? Te pričamo. Zato so tako na njej.
Trinjali smo se da vaš fond zna rukovodstvo vrsto nožu. Ja. A, bravo. Ja. Mislite da bi lahko na ta način potem ranil očeta tako, da bi ga s tem ubil? Ne, mislim, da ga ne. Vas znožem. Kako to veste? Kako? A ste bili zraven v sobi, kaj je fant ubil očeta, a? Seveda ne, in noben drug ni bil. Ej, ubirko se, pa. Kaj pa vi mislite? Ne vem. Pa kaj ste to pomeni? Ne vem. Kaj pa vi mislite? Sad tole bom povedal. Vrst ta človek ne pelje nikamor. In jaz vam temu naredil stop. Svoj glas preminjamo ni kriv. Kaj? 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 To bi noben odgovor. Ne, to se brigajte. Zbranima, to ni noben odgovor. Takšen človek pa ste, da menjate svoj glas, zato ker ste vsega siti. Ne, poslušaj. Nimate pravice, da se takole igrate z življenjem tega človeka. To je umazano početje. Takole ne moreš odgovoriti. Če hočete glasovati ni kriv, potem naredite to, zato ker ste prepričani, da fant ni kriv, ne pa zato ker ste vsega siti. A nimate jajc, da bi naredili tako, kot veste, da je prav? A veš, kaj ti povem? Kriv ali ni kriv? A ne, ko sem ti ni kriv! Zakaj? Povejte, zakaj? Mislim, da ni kriv. Predlagam še eno glasovanje. Prav. Še eno glasovanje. Po mojem najhitrejši način zbivam rok. Je kdo proti? Vsi, ki glasujete za ni kriv, dvignite glavo. Ena, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem, osem, devet. Pista je! Za kriv, tri, devet, proti, ljudje, jaz vas ne razumem. Vsi ti majhni detajli, ki ste jih našteli, ne pomenijo nič. A kako lahko nasedate njegovi zgodbi? Vi, vi ste pameten, poznate življenjska dejstva. Pa za božjo voljo, da povete, zakaj tukaj gre. A ne vidite, ti ljudje so rojeni lažnivci. Drugačni so, drugače razmišljajo. Nobenega posebnega razloga, da rade, da nekoga ubijajo. Taki so, po naravi, vse veste, kaj mislim, nasilni. Ja, pijejo ga, drogirajo se, nihajo drogo. In potem podivljajo in kar naenkrat, bum, nekdo mrtv leži v javu. To je dokazano, to je dejstvo. Življenje jim ne pomeni istega kot nam. Ej, kaj biš? Medtem, ka boš prv, si imel šeca, da boš bolj slišal. Pa ljudje, pogledajte, zakaj tukaj gre. A ne vidite, ti ljudje so rojeni morilci. Naši briga, če koga ubijejo. Matere jih ne pomenijo nič. Razmnožujejo se kot podgane. Očetje, matere, to jih ne pomeni nič. Ma ja, je tukaj nekaj dobrih med njimi. Poznal sem tako, ki so bili ok. Ampak to so bolj izjeme. A vi veste, da ste en bolan človek? Bolan? Zakaj ne sedete? Pa kdo pa misliš, pa vsi ti kuzni si, a? In da ti jasem, zdaj jaz govorim, poslušajte to vse. Pa, ali ti jasem, kjer zakaj tukaj gre? Pa pogledajte, živimo v nevarnem svetu. Ta muz, ta muz procesa, njegov tip človeka, petka hitreje se razdržujejo kot mi. To je statistika, petka, ki so zveri. Oni so proti nam, sovražijo nas, hoče nas iztrebati. Ampak pogledajte ljudje, če jih ne bomo potolkli, kjer bomo le mogli, da bodo oni iztrebali. Tiha, če! Ej, pa poslušajte to! Ti ljudje so nevarni, prenesem na mojo vratove. Ta muz, ta muz iz procesa, to je vsaj eden, ki smo ga dober. Nič ne dam na pravo, zakaj bi. Pravo se jih jebe! Za to sem slišal. Zdaj lahko nehate. Pa ti se takve nekaj glavno, idiot, brez!
Očitno predsodki vedno zakrijejo resnico, kaj? Nikoli ne bomo zvedeli, kakšna je resnica. Zdaj na Z9-ke sem odzidal, to že ni kriv. Lahko sem odmah. Ampak nobena bota ne more nekoga spoznati za krivga, če ni v to popolnoma pripričan. Zdaj nas Z9 zanima, kako ste vi tri, lahko še vedno tako pripričan. Kaj, a bi nam vidi nas doživljiv pomoče? Ne, vse bom jaz razdoživljiv. Poglejte, navedel ste par sijajni. Ki so sploh zadnja, kjer sta s kolegom pokazala, kako fant od zgore na vzdor ne bi mogel zagledati očetu. To je bilo nekaj fantastičnega. Ampak jaz še vedno mislim, da je kriv. Da se zanima, zakaj? Imam dva razloga. Ad ena. Pričanje ženske z druge strani ceste, ki je umor dejansko videla. Kaj se mene tiče? In ad dve. Dejstvo, da je ženska sama umor, natanko tako, da je fant ubil očeta z udarcem od zgori na vzgor. Ja, videla ga je, kako je to naredil narobe. Ne? Strinjam. Ja. A se mene tiče to to? A pa vi mislite? Kaj pa vi mislite? A? Ne, dokazal je treba pretresti. Zapletena stvar. Sploh ni zapletena. Ženska je videla, kako en ubije očeta. To je to. Ja, še druga pričanja so. Druga pričanja lahko izročne. Ženska je videla dejanje, kaj še ročne. Glasujmo. No. Še eno glasovanje. Je še drugi. Glasujem za kriv. No, rezultat je 8 proti 4 še kdo? A? Nikoli se ne bomo izkopali z tega, cel teden bomo tukaj. Vi ste vse skupaj zapuhali, kaj vi pravite? Nemo še enkrat skozi. Pa šli smo še enkrat skozi, ful me tam diha, kad slavca uvede. Ne moš tako govoriti. Okej, v redu se opravičujem, pa dajmo že, končajmo s to otročarijo, no. Izvlecimo se že iz tega. Mogoče bi si pa moral postaviti neko umetnost, da bi umetil... Ampak ni dobro. Ja, super sem hvala, da bi umetil se... Zdite, ne bi sem bil. Ampak... Zakaj se tako, da drgnete nos? Drgnem si ga, ker ne srbi. A je to zaradi očara? Ja, zaradi očara, ja. Ta vaša očara puščajo te globoke vtise na obeh stranih nosuh. Prej tega nisem opazil. A zelo nekaj te špila toptite, no. Teda, ženska, ki je pričala, da je videla umor, je imela ravno take vtise. Imela jih je. V sobni dvorani si jih je vrnila. Ja, tako je, promate. Ja, tudi jaz se spomnim. Ženska jih ima kakšnih 55. Za svoj nastop si je prizadevala, da bi kazala 10 mark. Zelo je bila narišpana, nova frizura, pobarvali lasje, popolnoma nova oblačila in noben očar. Ja, pa ne veš, da je nosila očara sam zato, ker si je drgnila nos. Imela jo, ki se videl z njim. Pa misliš, da to kaj pomeni? Res je, tudi jaz sem videl, da jih ima. Kupil se mi najbližje. A bi lahko bili ti odtisi od česa drugega razen od očar? Ne. Ne bi mogli. V redu, delajo odtise na nosu od očar, dopuščam to. Nikoli jih ni nosila v javnosti, zato da so vsi mislili, kako je fina in lepa. Ampak, ko je videla umor, je bila v sobi sama in to je vse. Vredno si gleda, da ti naravno takrat se je pometavala ponoč po poslu in zbolj po slučaju, pogledala skozi okno. Čakne, mar ne more. Vredno, čist pošteno, mislila, da je kaj videla. Jaz vam pravam, da vse, kdo lahko videla, so bi zgolj obis. Kako to veste, a? Kako lahko tale vse to ve, a? Sploh ne veste, kakšne vrste očarje nosila. No, mogoče so bila pa sončna očara, mogoče je bila pa daljnovina. Kaj sploh veste? Morala je identificirati nekoga 100 metrov daleč, v temi, brez očal. S takimi dokazi bi morate spraviti človeka v stvari. Ne mi govori tega. Res mislite, da se ženska ni mogla zbogati? Ne. Da ni mogoče? Ne, ni mogoče. Je mogoče. Ne sem za njih bil. Kaj pa mi mislite? Mislim, da je kriv. Kaj se? Koga svoje? Ni kriv. Še zmeri mislim, da je kriv.
rezultat je 11:1. Kaj so sami drugimi dokazi? Sami ste rekli. Zlažen. Sami ste rekli, da lahko izključimo vse druge dokaze. Stali ste edini. Briga me, če sem edini. Do tega imam pravico. Ja, sem